Ja, v bistvu umetna inteligenca postopoma pronica v zelo veliko število različnih aspektov poslovanja. Njena uporaba je bila mogoče na začetku najbolj opazna na področju marketinga, mogoče financ. To, kar se pa zdaj dogaja, ne, da prihaja tudi v industrije, kjer klasično ni bila tako prisotna, ne, recimo v proizvodno in podobne stvari. Banking without data is nowadays impossible, and the status of data is increasing every year. And for example, okay, we have some market analysis, we have some BI tools, we have some statistical tools. That was enough 5 or 10 years ago. But now, if you are don't working with predictive analytics, if you are don't working with geographic models, if you are don't working with big data, you're losing the contact to your customer. Why? For example, one standard advisor has about 700 to 2,000 customers, and there's no chance to know all customers. Maybe he knows 100 or 200 perfect personally, that's okay, that's a relationship. But what's about the other 500 or 1,000? And therefore, you need analytics to give them the best leads, to give them the best information, to give them the best spots, why to meet them, and what about the talk. Kakovostni masovni podatki, ki so na prav način interpretirani v pravem trenutku, nam lahko zelo učinkovito pomagajo pri tem, da smo v procesu odločenja, kakšno marketinško kampanjo bomo na nekem določenem trgu ali pa na nekem določenem segmentu plasirali, bistveno bolj uspešni. In kakovostni podatki v pravem času so ključ do uspeha v katerikoli panogi, industriji ali pa problemu, ki ga želimo rešiti. Naša rešitev bazira predvsem na velike in količini podatkov, katere zbiramo od različnih podjetij v dobavnih verigah. Na to te podatke vzamemo in jih na nek način prestrukturiramo, kjer lahko potem to razmerje med podatkovnimi strukturami učinkovito izkoriščamo. To največ uporabljamo za sledenje izdelkov po dobavnih verigah in takšnih zadevah. Podatki sami, ne, so pomembni predvsem zato, da se znamo na podlagi njih pravilno odločati. Zdaj, kaj uporabljamo? Ne? Mi imamo še neizmerne možnosti, da bi lahko uporabljali še več. Ne? Danes predvsem spremljamo naše transakcije, podatke o nakupih. Zdaj se bomo več ukvarjali s tem, da bomo bolj poznali našega kupca. Zbrali bomo se fokusirali z nakupne, produktne smeri brv v kupca. Ostaja pa še veliko potencijala v tem, da probamo te stvari vse združiti. Se pravi, da poiščemo tudi zunanje vire podatkov, obogatimo svoje vire, ne? In na podlagi tega se odločamo še boljše.